Ladje v pristanišče vplujejo po vplovnih kanalih. Ti morajo biti dovolj globoki, da lahko vanj vplujejo ladje z različnimi ugrezi. Ugrez je navpična razdalja med najnižjim delom ladje in vodno gladino na kateremkoli delu ladje in določa, kolikšna mora biti globina vode, da ladja ne nasede. Odvisen je tudi od količine tovora na ladji. Največje ladje na svetu imajo ugrez do 28 metrov, v Luko Koper pa lahko vplujejo poljubno dolge ladje z ugrezom do 18 metrov. Iz vplovnih kanalov ladje priplujejo v bazene, ki jih delita dva pomola s številnimi privezi. Trenutno imamo v Luki tri bazene. Prvi bazen, ki ima globino na južnem delu minus 10 metrov, na severnem delu minus 15 metrov. Potem preidemo v drugi bazen, kjer je globina na južnem delu med 12 in 14 metrov, na severnem delu minus 14 metrov. In najglobi je tretji bazen, kjer je južni del poglobljen na minus 18 metrov, severni del pa na minus 10 metrov. Ob katerem delu obale oziroma terminala bodo ladje pristale, je odvisno od tovora, ki ga prevažajo. V Luki Koper imajo kar 12 specializiranih terminalov s strojno opremo za razkladanje in skladiščenje določenega tovora. Če štartamo mogoče iz severa proti jugu, najprej imamo terminal razsutih tovorov, kjer razkladamo železovo rudo in premog. Potem imamo v drugem bazenu terminal tekočih tovorov, zadeva gre po ceveh. Potem imamo sipke tovore z grabilci, z protiprašnimi bunkerji, kar precej posvečamo pozornosti tudi na samo ekologijo. Potem imamo tudi terminal, kjer razkladamo živino. Zaradi ugodnega podnebja, ki omogoča dobro sušenje lesa, je ta na terminalu za les spravljen dlje časa. Ob njem je terminal za generalne tovore, na katerega ladje pripeljajo razne pakete, vreče, tovor na paletah, pločevino na kolutih in podobno. Na terminalu za sadje pretovarjajo in skladiščijo sadje, sir, rože in drugo hitro pokvarljivo blago. Imajo še avtomobilski terminal, daleč največ prometa pa je na kontejnerskem terminalu. V prvem bazenu, kjer je specializirana oprema, to so obalna dvigala, prav za razkladanje ladij. Ladje so vedno daljše z večjim ugrezom, temu se tudi nenehno prilagajamo, tako smo poglobili tudi tale prvi bazen, severni del, na minus 15 metrov za prihod post-Panamax ladji. Panamax je velikostni razred tovornih ladij, ki so široke do 32,32 metra in dolge 294,13 metra. Njihova velikost še omogoča plutje skozi panamski prekop. Post-Panamax ladje pa so večje. Največja post-Panamax ladja, ki lahko pripluje v naše pristanišče, je 353 metrov dolga in 54 metrov široka ladja Maersk Hamburg z nosilnostjo do 162 tisoč ton tovora v kontejnerjih, ki jih v pristaniščih razkladajo s posebnimi dvigali. Najprej smo imeli Panamax dvigala za manjše ladje, danes rečemo temu feeder ladje. Potem smo nabavili večja post-Panamax dvigala z dosegom 22 vrst kontejnerjev na ladji. Danes pa imamo že super post-Panamax dvigala za razkladanje največjih ladij, ki jih lahko sprejemamo v koprskem pristanišču.